Po sprejetju občinskega prostorskega načrta je občina po zakonodaji dolžna, da v pol leta uskladi odlok o podlagah za odmero komunalnega prispevka, je svetnikom pojasnil pripravljalec odloka Blaž Malenšek iz podjetja Espri. S tem se od 10% pa do 20% glede na zadevo, kakšna je, ali je hiša, gospodarstvo, kmetijstvo ali karkoli drugega, znižuje, in mislim, da je to tisto, ki bo dalo pozitivno zadevo seveda vsem tistim, ki bodo v nadaljevanju gradili. Višina komunalnega prispevka je najbolj odvisna od velikosti objekta, v manjšem delu tudi od velikosti zemljišča, eden od parametrov pri izračunu pa je tudi faktor dejavnosti. Za tipično hišo velikosti 150 kvadratnih metrov na zemljišču velikosti 500 kvadratnih metrov bi po starem, trenutno veljavnem odloku, plačali 5.056 evrov, po novem pa 4.234 evrov, je na primeru pojasnil Malenšek in dodal, da bi bil komunalni prispevek po novem odloku med najnižjimi v primerjavi s sosednjimi občinami. Danes je bilo jasno povedano, da samo Dolenjske Toplice ima za malenkost nižjega, vsi drugi okrog nas pa imajo od seveda malenkosti višjega pa do 100% višjega, kot ga imamo mi. Po izračunih naj bi komunalni prispevek, pobran za vso občino, znašal le 17% celotne vrednosti naložbe.